spomnil samo njen hrbet, babica. Ampak ta je bil čisto navaden hrbet, veš? Vsaj od zadaj se ni nič videlo, da je čarovnica. Saj, na pogled je podobna večini drugih žensk. Tudi ena izmed najhujših ni. Povprečna. Zna pa čarati. Vendar ne čara nič nevarnega, kako recimo nevihte ali kaj podobnega. Čara si na primer dobre omake pri kosilu ali korenje na vrtu. Nekoč je imela v svojem vrtu živega prašička. Ampak ta je bil tam samo zaradi lepšega in se je tako postaral, da mu je zrasla brada. Saj tudi ne stanuje na Kleku ali kakem podobnem kraju. Dan danes stanujejo vse spodobne čarovnice v prav navadnih hišah, prav navadnih ulic. Kakor ti in jaz. Obiskujejo se in skupaj srebajo kavo. Oh, kakšna super natančna čarovniška odločitev, da sem bila prav danes, ko je teta v paketu poslala 6 kosov čarodejne krede, povabljena k moji čarovniški prijateljici na kavo. Jo, že res, da je podarjena kreda na prvi pogled, kar najbolj navadna šolska kreda, ki se zlomi, če pritisnemo premočno. Ena drugi, čarovniški pogled, je od navadne krede različna. Konice nima na enem, temveč na drugem koncu. Juhu, ampak takih reči človek ne opazi takoj. Če nisi čarovnica, sploh nikoli. Poglejmo še enkrat. Kreda je bila še malo prej v žepu mojega najljubšega poletnega karirastega predpasnika. Jo! 300 bradatih prašičkov in še eden po vrhu. Zakaj pa ni več krede v žepu mojega najljubšega karirastega predpasnika? Papma, no. Lejo, kreda. Fino, da sem jo našel. Lahko kaj narišem. Nekam, kjer je veliko prostora. Tale zelen plot bo kar v redu. Kaj bi narisal? Glavo. Roki. Nogi. Kakšen deček bi bil mogoče? Posebno lep res ni. Ampak bo faca, to se že vidi. Dobar dan, jaz sem Sofus. Wow. Hecno. Dokončal sem te, pa si kar skočil z plota, kar oživel. Pa kaj? Lahko bova prijatelja. Igrala se bova skupaj, ha? Ja. Tudi nariševa lahko še kaj? Nariši velika vrata. Wow, kakšna super kreda, narišem. Narišem vrata, ki postanejo resnična in se samo od sebe odprejo. Dobro, morava preudariti, preden greva noter. Zmerom je dobro preudariti, preden se česa lotiš. Tega sem se naučil od svoje babice. Ja, ali naj greva noter v ta vrt ali naj ostaneva zunaj. Če greva noter, je mogoče dvoje. Ali dobiva tam kaj dobrega za podzob, ali pa ne dobiva nič dobrega. Ampak če sploh ne greva noter, temveč ostaneva zunaj, gotovo ne dobiva nič dobrega. Umakni se mi malo, da grem prvi noter. Kaj pa vidiš notri? Wow, vse mogoče! Potem grem tudi jaz.
Medtem sem stvar preudaril in vidim, da je najboljše, če grem tudi jaz noter. To bi ti lahko jaz povedal. Za tako reč ti ni bilo treba nič preudarjati. V vrtu so vsa mogoča drevesa in grmi, in travnik poln cvetja in reka polna rib. Tudi nenavadne živali so. Med rožami in sadjem si mrežo razprostiram. Pisam pa pokaj, marilice obiram. On stran tam ob reki, pleša slon sedim. Kačo na očarko naročju si držim. Čudovito tra-la-la, čudovito kot se sva, čudežno nam se se zdir. Pridite k nam tudi vi. Prosil bom velikega slona, da mi svojim dolgim rilcem nabere nekaj sadja z drevja. Jaz pa bom ta čas nagovoril kakšnega papagaja. Papagaja! Tebi je pa tukaj lepo, a? Lepo! Pa imaš tudi vse, kar bi rad imel. Ali je kaj posebnega, kar si najbolj želiš? Jaz se zmerom veselim daril. Daril! Kaj bi imel najrajši? Električni vlak? Računalnik? Telefon? Telefon! Pameten fant si! Risati ne znam prav dobro in že mogoče, da je bolj podoben uri budilki, v resnici je pa prav dober telefon. Kar zavrti številčnico. Številčnico! Številčnico! Ho, najbrž te ni v imeniku, zato se ti nihče ne oglasi. Morala si bova izmisliti, kakšno ime zate. Bi se rad imenoval kot najmočnejši deček v mojem razredu? Marko! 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 Tu se konča telefonska žica. Zdaj narišem še hišico. Telefonsko centralo. Telefonska centrala, koga želite? Jon pri telefonu. Želel bi govoriti s telefonskim ravnateljem. Samo trenutek, prosim. Telefonski ravnatelj, želite? Rad bi sporočil, da je tukaj nov telefonski aparat, ki mora dobiti številko. In telefonskega naročnika je treba vpisati v telefonski imenik. Drži. Kako se imenuje? Marko. Kaj pa priimek? Temu je pač ime samo Marko. Zares nenavadno. In kaj je po poklicu? Papagaj. Ampak, dragi moj, papagajem je vendar vsem ime Piki. Ja, temu papagaju je ime Marko in rad bi dobil svojo telefonsko številko. Prav, lahko dobiš številko 6666. Lepa hvala. Samo še nekaj. Ne sme pozabiti, da bo v imeniku njegova številka zapisana 9999. In se bo moral vsakokrat, ko jo bo pozabil in bo pogledal telefonski imenik, postaviti na glavo. Kaj pa, če se bo, ko bo vrtel številčnico, pozabil postaviti nazaj na noge? V tem primeru tudi jaz ne vem nič pametnega svetovati. O, sej vem, da boš odslej telefoniral od jutra do večera. Samo glej, da boš na telefon pazil. Pazil! Ti, Jon...
Ravno kar, ko sem se vračal k tebi, mi je prišlo na misel, da bi zaigral na gosli. Nekaj znam zaigrati in če znam nekaj, bom znal zaigrati tudi nekaj drugega. Ali bi mi morda lahko podaril gosli, kaj? Sej veš, da nisem še nikoli ničesar želel od tebe. To je prva reč. Gosli? To je zelo težko narisati. Povrhu ne vem, ali je dobro, da dobiš vse, kar si želiš. Tako mi zmerom pravi mama. Moja babica pa pravi, da moraš zelo preudariti, preden odbiješ prijatelju prošnjo. In babice vedo take reči veliko bolje, kakor mame. Saj so mame mam. Moja babica zmerom pravi, da moraš misliti na to, kako bi ti bilo samemu pri srcu, ko bi bil v stiski in bi rad imel gosli, pa jih ne bi mogel dobiti. Ne vem, če se mi bodo gosli ravno najbolj posrečile. A nič ne škodi tudi, če so za spoznanje nenavadne, a? Zdaj se jih namesti pod brado in potegni z lokom čez strune. Če bo prišel iz gosli vesel napev, potem so gotovo prav odličen inštrument. Koza sem sedla za klavir in med gosti je zavladal mir. Zaigrala sem dva preludija, sad dolgoletnega študija. Kaj je to preludij, Jon? Tiho. To je imenitna odrasla beseda, potrebna zaradi rime. Aha. Kaj pa je to rima? Poslušaj sovo. Konec bom sova zapela tako milo, da se bo vsako oko orosilo. Gosli, zaigrajte! Hitro pridi, nimam več čevljev, voda jih je zbrisala, Jon. Take krede ne bom nikoli več dobil in papagaj se mi ni za telefon niti zahvalil. Sofus, zakaj si stopil v vodo? Če boš kar naprej pozabljal, da si narisan, bom porabil vso čudežno kredo, vso, razumeš? Zdaj ti moram narisati nove čevlje. Zelo, zelo najrajši bi imel lakaste čevlje s pentljami. Usnjeni škorni so veliko močnejši. Zmerom bi jih lahko nosil. Nikoli te za nič ne prosim. Zadovoljen sem s tistim, kar dobim. Ampak zdaj bi strašno, strašno rad dobil lakaste čevlje s pentljami. Poglej svoje hlače, kako so zapackane. Svoje, poglej, koliko pack imaš. Že, ampak to je čisto nekaj drugega. Če jaz dobim hlače od mame, mi zmerom reče, da moram zelo paziti in me ošteva, kadar jih zapackam. Ne morem prenašati, če me kdo ošteva, Jon. Sicer prenesem vse, rdečke, mumps, vse lahko prenesem. Samo, če me kdo krega, ne. To me čisto potre. Daj no, Sofus, ne bodi žalosten. Se res ni čisto nič hudega, če dobiš kakšno packo na hlače.
In take lepe lakaste čevlje s pentljama sem ti narisal. In še žepno svetilko sem narisal. Poglej, kako se temni. Doma moram v tem času že v posteljo. Zdaj morava preudariti, kje bi pravzaprav lahko spala. Ali bi jo smel jaz držati? Še nikoli nisem imel nobene in že od nekdaj sem si želel žepno svetilko. Kar izvoli, samo ne izgubi je. Nikoli v življenju še nisem izgubil žepne svetilke. Ja, to pa res ni nič nenavadnega, saj še nikoli nobene nisi imel. Ne bodi tako sitan in dlakocepski. Pomisli, kako bi ti bilo pri srcu, če bi se tebi kdo zapičil vsako besedo, ki jo izrečeš. Posveti sem, Sofus, v to veliko črno odprtino v skali. Sem vedel, da nekaj ni v redu. Nič nisem preudaril, ali ne greva v botlino, ali ne. Ampak zdaj je prepozno. Zdaj smo že notri. Sej veš, kako je rekla moja babica. Vsako reč je treba najprej preudariti. Zato je najboljše, da se usedem in premislim. Zdrstijo mi! Bum! Pa sem še jaz na vsem lepem spodaj. Ali si tukaj, Jon? Ali še imaš svoje gosli? Da, pomisli, sedim na njih. In prav nič prijetno ni sedeti na njih. Zbadajo me. In razletele so se na drobne koščke. Saj sem ti rekel, da moraš paziti na nje. To sem tudi storil. Da bi jih ne mogel izgubiti, sem se usedel na nje. Potipaj, ali imaš še kredo? Na srečo jo imam. Ampak žepna svetilka je razbita. Vidiš tisto luč v daljavi? Pojdiva tja. Sedim v gugalnem stolu, pod nogami imam pručico in pletem dolgo nogavico. V moji predalčni omari je pločevinasta škatla s piškoti. Moji beli lasje imajo po sredini prečo in na nosu mi tičijo naočniki. Na pečici brbota kakao. In na mizi stojita skodelici in vaju čakata. In med tem, ko bosta jedla kolače in pila kakao, vama povem pravljico. Šmentana muha, fantička, gotovo bi rada piškote. Hvala. Hvala lepa, takoj bom vzel še enega, ampak zdaj le v ustih nimam več prostora. Ne, lepo hvala. Mama mi je zabičala, ne rečem tako zmeraj, kadar sem pojedel že 20 kosov. Preljuba kraljica brez hlačine lastike, kako umazane roke ima ta fanta. S takimi rokami vendar ne moreta sedeti pri mizi in jesti. Pridita, pridita, najprej vajo bom umila. Marelična čežana na pomaganje. Roke se mu namučile v vodo in so se kar stopile. Še svoj živi dan nisem. Nič se ne sekiraj, babica. Takoj mu narišem nove izkrede, so veš. Babica je tako prijazna in na obisku pri njej je tako prijetno, da ti bom narisal še nov suknič, Sofus, prav? Takega imaš je pomečkan in umazan. Še dobro, da nisem omedlela. Kje je došla časov, ki mi jo je prinesla teta Tresorepka? Malček jo ponjuham, da pridem spet k sebi. Popčkoma ne smem pokazati, kako me je vrglo stira. Samo, da je s fantičkom vse v redu.
Malo se bomo igrali piškotno abecedo, pa bo spet vse lepo in prav z mano. Wow! Vsak piškot ima obliko kakšne živali ali človeka ali reči. In na vsakem je napisana črka, s katero se risba začne. Le jejta jih, ljubčka moja, jejta, vse bo jejta, samo da je spet vse lepo in prav. Videla boste, kakšna špasna abeceda bo to. Samo na začetku vama bom pomagala. Wow. Začnita s papigo, ki se imenuje Arara. Absolutno obvladam abecedo, a ne? A, a, a. Reče se obvladam, ne obvladam, a ne? Analfabet, analfabet. B, bistri, bobri, bredemo, brezbojazni. B, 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 bobri, bobrasti, brezbojazni, kaj? Po čem pa bredete? Brzicah, butelček, brzicah. Cmokast, cmoček, cmoknem, cmok, cmok, cmok. C, c, c. In še cmokaš, cmoček, cmokaš. Cesarsko cmokam, cmoknem, cmok, cmok, cmok. Č, čarovnik, čarom, čarobne čirule, čarule. Č, č, č. Čarovnik, čakaj, kako ti je ime? Čira, čara, čarovnik, čiribum. Da, da, delfini, drzno drsimo. Da, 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 dragi delfin, koliko dni si na poti? Dolge, dolge dni. Eskim. Edini edinček. E, e, e. He, he. Edini edinček že nisi. Gotovo je, ki je še kakšen, ki si ga srečal. Mogoče si pozabil, eskimček. Enkrat. F, fru, fru, frizura firpčnega fižovčka. F, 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 fižovček. Fru, fru, ti frfota na vse strani sveta. Fenomenalno. G, glejte, glejte, glinastega goloba. G, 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 golob glinasti, zakaj pa naj te gledamo? Grozno, glasno, ganljivo, grulim. H, hrčke hladijo, hudobušni hudurniki. H, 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 hrček pojma nimaš. Hudomušna je lahko babica, ne pa hudournik. Hrčkov hudournik. I, iglica, imaš isto ime? I, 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 iglica. Smrekova ali dojenček igle za šivanje? Iglica, izberi. J, jadernica, jadrna jadram. J, j, j. Jadrnica, kakšno je tvoje jezero? Juhica. K, kamela, kolikokrat kamela kihne? K, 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 kamela, kihaš ali v kaktuse pihaš? Kaktusi kihajo, kamele kihamo, kih, kih, kih. Le. Lisica letos lišpam le laske lisičk. Le, le, le. Lisica, le lišpaj jih ti zvitorepka. Kdo jih bo pa nahranil? Lisjak. Laskam lisjaku. M. Madame. Mačka, maksimalna mama, mačkanih mačkona. M, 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 mačka, mogoče si majčkeno važna, kaj? Kje imaš svoje male mačje otroke? Kaj delajo? Mačje mezinčke migajo, migajo, mijav, mik, mik, mijav. No,
Nosorogi nikoli nimamo nahoda. Ne, ne, ne. Nosorogi nimate. Prava sreča. Kakšne težave, če bi si nosorogi brisali nos z rogom v robčku. Nosorogi nismo neodporni. Nikoli. Obice, okrog obice, oreški. Ostalo oslarije. Opica, samo da so oslarije, če tudi ni oreščkov, a ne? Osel, oslasti, odidi. Pa podgane pogumno pohajkujemo po podstrešjih, posebno pogosto pa po podzemlju. Podgane pa kaj? Nič posebnega. Poberita pete, pobalina prismojena pa pri priči. Rad radovedno, rad samo, ragljamo. Račke in racaki. Razgrajate, ko tako na glas razpredate. Rake razvedrimo, ribice razvedrimo, ribice redko kdaj. Slani smo samostojni, srečni sami seboj. Slani slonasti, spodobi se spoznavati sosede. Slani smo samotarji. Šumotjam, šuštim, šelestim. Še. Šojasta, kakšne šmešne besede si še naučila. Vreščiš, ne pa šelestiš. Šemasta. Tiger, tekač, tekmovalec, talent. Tiger. Tigrček reči, tešč ali s teličkom za zajtrk? Tečka sta. Uharice učiteljice uživamo, ubrano uglasimo. Uživate, uharice, kaj, ko komandirate uboge otročičke? Užaljeno, utihnem. Veverica veteranka veselo vadim valček. Vam. Veverica, in če pripleše v bližino kakšen velik lešnik? Vadim, vrtam. Zimbre, zmerom zamujamo z dolgočasene zabave. Zebra, zakaj zamujate? Imate kaj zanimivejšega? Zanalašč. Žabec, žejno, žabico, žgečkam. Žvižgam, žlobudra, žgečkam. Žabec, žabon. Žabico, žgečkaš, kaj? Žgec. Ona se pa pusti žgečkati. Žveči, žuželke, žlobudra, žlampa, žgečkljiva žaba. Zdaj ni v skledi nobenega piškota več. Ampak v moji hiši se kaj hitro najde še kakšna abeceda. V tvoji hišici je neznansko prijetno. To je najprijetnejša hiša, kar sem jih kdaj videl. Pri nas doma je tudi zelo udobno. Na steni imamo podobo z zlatim okvirjem, pa zeleno zofo imamo z blazinami. In na mizi v kotu stoji radio. Ja, ampak pri nas je še veliko boljše. Mi imamo mostre z briškami, veliko boliko z nadilom in tronelo, pa doligo z rojačem in lodnico. Kaj vse je na svetu? To so najbolj nenavadne besede, kar sem jih kdaj slišala.
Zvenijo res strašno imenitno. Kar žal mi je, da ti ne morem ponuditi tako gospodske sobe, kakršne si vajen. Ja. Jaz sploh ne verjamem, da so take besede. Mislim, da si jih je samo izmislil. Že, ampak zvenijo tako, kakor da bi tudi v resnici nekaj pomenile. In vem, da tudi res nekaj pomenijo. Jo, kako sem bil grd. Ja. Pozabil sem, da ubogi Sofus nima doma, ne babice in nikogar na celem svetu nima. Tisto je govoril samo zato, da bi si dal poguma. Vse je samo narisan s kredo. Nikar se ne joči, Sofus. Saj veš, da ti voda škodi. Ko prideva domov, ti bom narisal hišico, ki bo samo tvoja. In v to hišico ti bom narisal vse, kar imaš najrajši. Pa bi mi lahko narisal tudi tiste reči, mostre z briškami, boliko z nadilom in tronelo, doligo z rojačem in ludnico. Težko je narisati nekaj, za kar ne veš, kaj je. Neznansko težko je narisati boliko z nadilom in tronelo, veš. De bo že šlo, rad bi imel tako sobico in sliko, kakor je tista le tam na steni. Na tej sliki sva naslikana midva z dedkom. Se tebe sploh ni na sliki. Jo pa sem. Sliko moraš obrniti na robe, pa me boš videl. Slika je bila tako veliko cenejša. Se sva potrebovala en sam okvir na mesto dveh. O, to je bilo zelo prebrisano. Sta pa res brihtna. Ti, babica, ali nama ne bi mogla povedati še ene pravljice? To naredim najrajši od vsega. Živel je nekdaj kralj nekje. Peter Hudobni so ga imenovali. Črni, štrleči so mu bili lasje, zakaj ta gospod se niso nič česali. Oči je imel rumene kot prikazen, glas pa robat in neprijazen. Ves dan se je gostil z mesom in pecivom in to zalival žganjem in domačim pivom. Ta neumni pek. Del mi je rozine v tisti kolač, pa sem zahteval maline. Jaz sem pa take volje, da ne prenašam nerod. Zato bo še najbolje, da ga zaprem v temnico v najtemnejši kot. Ta krojač. Naredil mi je grdobijo. Skazil mi je kroj novih hlač, tako da me tiščijo. Zato pa ga zgrabite in z mostu ga vrzite. To ga bo izučilo za to in še za novo prismodarijo. Ministri, vsak od njih me zanemarja. Nič mi ne povedo, kaj v resnici delajo. Kaj mi bodo ti filistri vsi po vrsti brez denarja, samo vsak svojo neumno glavo? Odsecite torej jim še to. A nekoč nalezel je norice s hudo zastrupitvijo krvi in ošpice in bradavice in vsakršne tegobe in nadloge in štirje zdravniki so cele dni delali okrog postelje kroge. Zakaj? Kralj ni tiho ležal, temveč besnel in ječal. V grlu mu je piskalo in hreščalo. Vse zdravljenje ni prav nič pomagalo. Nič več ne bo. Smo rekli. Zdrav, če ne bo, kaj boljši kralj postal. Obžalujem, da sem bil tak nespodobnež, razdražljiv in nepreudaren. In včasih grozovitež in hudobnež. In kralj se je zares poboljšal že v nekaj kratkih dneh. In ko minila je nedelja, je bil njegov napuh na tleh.
Rad bi imel svoje copate. Presneti tatinski služabniki, straža! Zgrabite jih za kravate! Zakaj vsi moji podložniki so sodrga kradljiva, lažniva? Ne. Hotel sem reči nekaj drugega. Služinčat je prijazna in ustrežljiva. Poslej je bil povsem spremenjen. In če je zdaj hodil po parku in zagledal staro ženico, kako bere jagode v jarku, se je odkril in priklonil do tal in še prijazno malo pokrmljal. Dober prijazen večer, teta. Lepo vreme se nam obeta. Imel je vse razbolele noge, prste, kot da jih puti kakolje. A če mu je kdo stopil na nje, je kralj ostal dobre volje. No, prav žal mi je. Pazil sem premalo. Sicer bi se ne bilo zgodilo, da bi bili moji prsti prišli pod vaše obuvalo. Ampak prsti le malo bolijo, zato lahko na njih stojite prav mirno, dokler si želite. Prosim lepo. In naj je bilo vsem dolg čas, in naj je kraljica kaj zanemarila, in naj so bili ministriče mirni, in naj je družina sitnarila. Kralj je imel zmiraj veder obraz. Kako veselo! Kako veselo! Peter, dobri so mu klicali na glas in vsega je rado imelo. Babica, zahvaljujeva se ti za vse. Zdaj bova morala resnično oditi. Tudi jaz se vama zahvaljujem, da sta bila tako prijazna in sta me obiskala. Najlepše na svetu je za babice, kadar se nam kakšni fantički ali deklički smukajo okrog nog, saj vesta. Saj prideva spet na abecedo in vsakič, ko bova šla mimo, se bova oglasila in tudi prespala bova pri tebi, kar pripravi kakšno novo pravljico. Najboljše bo, da jo mahneta do tistega vrha. Tam gori ni prav nobenih dreves, samo mah in kamenje. Ampak prav na vrhu se je tal s svojimi koreninami oprijel velik borovec in pod njim sedi nekdo, ki se vaju bo gotovo razveselil. Zdaj vaju le še cmoknem v slovo. Mua, mua. Jon, ga vidiš? Prav na vrhu, na vrhu. Pod borovcem sedi škrat, resničen škrat. Okoli vratu ima prtiček in v roki vilice. Zelo omikan škrat je. Gotovo, saj ne jez prsti. Vilice so gotovo srebrne. Poglej, kako se svetijo v soncu. Mi lahko prebereš, Jon, kaj piše na njih? Komle piše, Komle mu je ime. Škrat Komle. Kadar pospravim 20 svin, malo na glad pozabim. Najrajši imam pečene, s kumarami obložene. Lepimi, sočnimi glavami solate, zelene. 19 skodelic marelic, 18 kil masti, 17 okusnih sulcev razustnih, 16 postorvil jetih primrvi pečenih brez vseh kosti, 15 velikih ostrik v morju zrejenih za dobro marinado, 14 vencev fig, 13 pogač rumenih z marmelado, sirom pečenih, oblitih s čokolado, 12 kozarcev smetane iz praznim dan vsaki, to se prileže, 11 krompirjev solato, brez nje bi šlo teže.
mreže, 10 debelih pepelic, 9 okusnih vretenic, 8 kokosov omaki je prijedi vsaki, 7 debelih krvavic, 6 orehovih potic, 5 krožnikov gob z možgani, 4 cmoke in kompot, 3 fazane, 2 razini banane in za konec en piškot. Wow, to pa res ni bilo slabo kosilo. Ja, to mora zadostovati v teh žalostnih časih. V svojih mladih letih sem mogel pojesti veliko več, ampak zdaj moj tek ni več tak, kakor je bil nekoč. Rakovo pot gremo, dečka, rakovo. Ja, pesem, ki sem jo povedal, lahko pojeta tudi vidva. Bosta že našla svoj napev za njo. Nikakor pa je ne pojta v družbi odraslih. Čim prej ne bosta povedala, da je to škratja pesem. Dolgočasni odrasli pojma nimajo, kaj je to domišljija. In mogoče bi se grozno prestrašili, če bi mislili, da je vse tisto, kar je v pesmi, zares. Sicer je pa dobro, da sta prišla, ker mi bosta lahko pomagala rešiti moj največji problem. Reče se problem in ne problem. Kaj, ne živimo v deželi svobodne domišljije, kjer lahko izgovarjamo besede tako, kakor se nam zljubi. Razen, če z njimi komu delamo škodo. Tole je pač problem. Samo narobe besede izgovarjaš. Najprej poslušajta, zakaj gre. Potem pa lahko izgovarjata besedo, kakorkoli vama srce poželi. Ampak jaz za svojo osebo menim, mislim, da je problem. Tako ti pravim. Povej problem. Kakor se spodobi za vsakega poštenega škrata, ima hiša 2 vhodnih vrat. Hočem prebarvati vse pode v hiši, pa ne vem, kako naj to napravim, da bi šel samo enkrat skozi vsak prostor. V nobenega namreč ne bi smel nazaj, sicer bi hodil po podih, ki so bili pravkar prebarvani. Toda pozabiti ne smem nobenega prostora. Iz sosednje škratovine se bo s počitnic kmalo vrnila moja žena škratka in preden se vrne, mora biti v hiši vse prebarvano. Imam tudi načrt. Tako, skredo sem ti natančno narisal, kako boš to naredil. Joj, še kadar zapojem, na koncu še en piškot, nisem tako srečen kot zdajle, joj, prisrčni škratovski hvala. Sicer pa to ni edina reč, ki mi dela težave. Ko sem postavljal hišo, sem pozabil narediti vrata v sobe. Hišo sem začel zidati sobo v sredini in ko nisem mogel vanjo, sem naredil zraven nje drugo, pa tudi tam sem pozabil narediti vrata. Samo v zadnjih dveh sobah sem se to mislil, da sem naredil vrata. Ti, Jon, tudi tukaj bi mu lahko pomagala. Lahko poskusiva. Zdaj imaš vrata povsod, kjer so potrebna. Nekatera so dvojna, druga enojna. Ampak vsak prostor ima vrata. Jo, to kredo bi pa rad imel. Ali bi mi jo hotel prodati? Vedeti moraš, da je zelo... Zelo, celo neznansko draga. Lahko ti izpolnim 3 želje. 3-krat si lahko nekaj zaželiš. Ja, pa se mi bodo želje izpolnile. In tudi Sofus mora imeti 3 želje. Prosim, prosim. Potem si želim veliko boliko. Kako praviš? Prav res ne vem, kaj je to? Jaz tudi ne vem, ampak to si želim. In imeti mora nadigo in tronelo. Aha. Poskusimo že lahko.
začarajmo. Ali misliš tudi na to, da mora imeti nadigo in tronelo? Ne, na to nisem mislil. Bom pač vnovič zaprl oči in čaral še nekaj dalj. Malo dlje. To je bolika. In kaj ne z njo počnem? Ja, tega pa res ne vem. Si jo ti zaželil. Ali boš štel za celo željo, če te prosim, da jo vzameš nazaj? Ne. Lahko ti jo spregledam in želje ne bomo šteli. Bolika mi je tako všeč, da jo bom obdržal zase. Ti pa si lahko zaželiš 3 druge reči. Takoj si jo bom odnesel v eno izmed sob, zdaj, ko imam vrata. In še dvojna. Želim si, da bi znal igrati na gosli najbolje na vsem svetu. Prosim lepo, izvoli te lepe gosli in ne boš našel človeka, ki te ne bi rad poslušal. In potem si želim še škatlo s karamelami. Smetanove ali čokoladne karamele? Smetanove karamele. In take morajo biti, da bo ljudem, ki jih bodo jedli, zrasla na glavi trava namesto las. Prosim lepo, tukaj je škatla. In želim si skravljeno glavo in modre oči. Prosim lepo, kodrast si kot bacek in oči imaš še bolj modre, kot je modro, najbolj modro nebo. Tako, zdaj si pa ti na vrsti, Jon. Ali si lahko zaželim, da bi se mi uresničilo vse, kar si želim? Obžalujem, to pač ni mogoče. Ali si lahko zaželim, da se mi izpolni še kakih 200 želja? A tudi to ni mogoče. Potem si želim, da bi moj prijatelj Sofus postal nepremočljiv in zaresen. Vedno se mi tako smili, ko se mu stopijo roke ali noge, da ne bi bil več narisan skredo, ampak čisto zaresen deček. Prosim lepo, Sofus je čisto zaresen. Lahko ga zmoči dež ali lahko čofota v kadi. Ničesar več mu ni treba dorisati in ni mogoče izbrisati. Wow. Jaz si želim še škatlo z bomboni za Sofusa, s katerimi bo mogoče pozdraviti ljudi, ki jim bo dal Sofus rasti travo na glavo. Moja mama pravi, da ni lepo počenjati nespodobnosti, če komu škoduješ z njimi. Prosim lepo, škatla z bomboni je tvoja. Ti imaš tako malo humorja, Jon, kaj mi res ne privoščiš tega malega kratkočasja. Tretjo željo pa bi rad prihranil za tedaj, ko mi bo resnično potrebna. Prosim lepo, samo zaklicati je treba, ko jo boš hotel imeti izpolnjeno. Kadar boš želel. Hvala lepa. Tisočkrat hvala. Joj, poiskati moram srebrne vilice in prihodnič, ko pride, da bomo skupaj kaj malega pojedli in popili in se poškratovsko veselili. 7 debelih krvavic, 6 orehovih potic, 5 krožnikov gob z možgani, 4 cmoke in kompot, 3 fazane, 2 rezini banane in za konec en piškot. Veš, Sofus, ne zdržim več, preveč mi je dolg čas. Zdaj bom izrekel še 3. željo, ki sem jo dobil od Komleta. Da bi bila oba pri meni doma. Je, kje pa si bil, fant? Se bi moral biti že dolgo doma. Koliko je ura? 4. je že minila. Danes? Ja, kaj pa da danes?
Ali si pripeljal prijatelja s seboj? Sedita za mizo, brž, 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 bosta dobila marelične cmoke, ki jih imaš najrajši. Začenjala sem se že bati zate, fant. Tako dolgo si bil z doma. Še cmoknem te. Oh, kako umazana ušesa imaš. Pri priči si jih moraš umiti. Veš, Sovus, tega ni rekla zato, ker bi bila huda. Rekla je to samo zato, ker je pri mamah tako govorjenje v navadi. Take so pač njihove navade. Ali hodiš v isti razred, kakor Jon, Sofus? Dobrodošel pri nas doma. Nad vse vesela sem, da si prišel. Veš, mama, našel sem kredo in na plotu je bilo veliko prostora. Narisal sem dečka, ki je kar stopil z plota. Narisal je vrata, ki so se kar sama odprla. Ja. In ko sem preudaril, sem videl, da je najboljše, če grem noter tudi jaz. Od svoje babice sem se naučil, da je zmeraj dobro preudariti, preden se česa lotiš. To vas nima nikogar na svetu. Ni več narisal s kredo. Škrat, komlega je naredil z resnega. Saj bo lahko za zmerom ostal pri nas, a ne, mami? Vse ti bova povedala. Vse, kar se nama je zgodilo. Za zmerom? Si rekel za zmerom? Ja! Pri najboljšem prijatelju, kar sem jih kdaj imel, si rekel za zmerom. Jon in Sofus sta zdaj že odrasla in ju ne bi več prepoznali. Sofus velikokrat igra po radiju in njegove slike lahko gledate v časopisih. Jon je strojevodja. Jon najraje posluša, kadar Sofus igra in Sofus se najraje vozi z Jonovim vlakom. Najboljše volje sta, kadar se pogovarjata o čarodejni kredi. Kdaj bosta obiskala Komleta in babico, tega ne vem.